Zelena luč. Zdravo, jaz sem Jan Grilc. In jaz sem Luka Turk. Danes sva spet skupaj v Zeleni luči, kjer imava zapovedati eno zgodbo. To je zgodba o mestu, ki že zadnjih 200 let intenzivno razmišlja, kako bi ustvarilo čim boljša življenjska okolja za svoje prebivalce. Barcelona je eno najgosteje naseljenih evropskih mest in prav ta gneča jih je skozi desetletja silila, da so iskali nove in prebojne pristope k urejanju ulic in prometa. Javni promet je eden najbolj razvitih v Evropi. V zadnjem desetletju pa so iskali predvsem rešitve, kako zagotoviti čim več prostora za gibanje prebivalcev. Zato Zelena luč prav v Barceloni začenja svoje spomladansko popotovanje po evropskih mestih, ki nam lahko ponudijo primere dobrih praks in zanimive odgovore na težave, ki pestijo tudi slovenska mesta. Na severovzhodu Španije bomo ugotavljali, kako zapirati ceste za avtomobilski promet, da bi prebivalcem omogočili čim boljše življenjsko okolje. Imamo zeleno, gremo! Pròxima estació, Catalunya. enllaç amb línia 1, línia 6. Naslednja postaja je torej Katalonija. V največjem mestu Barceloni gremo najprej na kolo. Takole so vam v pozdrav pozvonili otroci, ki so se na sončno torkovo jutro prejšnji teden skupaj odpravili s kolesi v šolo, v tako imenovanem bicibusu. Skupaj starši se vsako jutro zberejo pred tržnico Sant Antoni v predelu Eixample v Barceloni, v velikem delu mesta, kjer so ulice razporejene v mrežo in kjer so v zadnjih letih mnoge od teh ulic zaprli za avtomobilski promet. Tudi naša jutranja pot v šolo se začne na eni izmed takih ulic. Nekdaj kar široki 4-pasovni aveniji, ki je zdaj veliko bolj podobna parku kot pomembni prometnici. Okay, so we are in Plaza Concha Pérez, here in Barcelona. This is in the Sant Antoni neighbor. And we are going to do the bike bus to go to the school. Na začetku se nas je zbralo kakšnih 10. Dobili smo se pred tablo, ki označuje prvo postajo bicibusa. Krenili smo najprej po za promet zaprti ulici, se razporedili v nekakšno sproščeno kolono, otroci in nekateri odrasli so v torbah prižgali zvočnike in pripravili še glasbeno podlago za skupno pot v šolo. Malo za zabavo, malo pa zato, da so hitreje opazni. Čeprav varnost ni bila problem, za nami je ves čas počasi vozil policijski avto, ki je imel na strehi znak spremstvo bicibusa. Usually you see people that are very happy to see all the children in the street and it's very, Običajno vidiš ljudi, ki so veseli, ko na ulici zagledajo vse te otroke in vzdušje je zelo prijetno. Se pa občasno najdejo tudi takšni, ki se vozijo v službo z motorjem ali avtom in postanejo nekoliko nejevoljni, ker se jim mudi. Ampak to je, mislim, razumljivo. But that's I think doesn't happen very often, but it does happen. Kakšne živčnosti pri tistih, ki so morali zaradi kolesarskega sprevoda upočasniti ali počakati, ni bilo opaziti. Na vsakem križišču se nam je pridružila še kakšna družina in kolona je rasla. She's always very excited. Yeah, and when it rains, she's disappointed that she can't do it. Vedno je zelo navdušena. Res. In ko dežuje, je razočarana, ker ne more iti, saj se takrat pogovarja s prijatelji in posluša glasbo. Res se počutimo srečne, da se to dogaja v naši soseski. It's really, we feel so lucky that it's in the neighborhood. Otroci so se pogovarjali s sošolci, starši so se pogovarjali med seboj ali s svojimi otroki. Prav prijetno, brez kakšnega hitenja smo prispeli do šole. Celotna vožnja je trajala dobrih 20 minut. Vsak dan tako svoje otroke pospremi tudi Jan Pol. Ja, imamo srečo, da živimo čisto blizu izhodišča. Zato se trudimo, da se ga udeležimo vsak dan. In res je čudovito. To je prav lep način za začetek, šolskega dne. Veseli se ga. Mislim, da je ključno imeti dovolj ljudi, ki so pripravljeni to organizirati vsak dan, kar je lahko zahtevno. Če pa to uspeš vzpostaviti v soseski in iz tega narediti tradicijo, potem se stvar začne širiti. Ko zanjo izve vedno več ljudi, s časoma raste in okrog nje se razvije posebna kultura. Mislim, da se je prav to zgodilo tukaj. Grows over time and develops a culture around it. So, yeah, that's I think what happened here.
Kolesa so otroci pospravili v majhno zaprto kolesarnico ob šoli, starši so se večinoma odpravili naprej v službo s kolesi, midva z Lukom pa sva na kavo povabila še tista dva udeleženca, ki sta se v koloni vozila na prvem in zadnjem mestu. Janice Dominguez in Mirela Bosch pri bicibusu sodelujeta že od prvih voženj, torej že 5 let. Tudi na dan našega obiska sta pospremila svoja otroka. Since the very beginning of Bike Bus, we used to ride with. Od samega začetka bicibusa smo sodelovali. Na začetku sem otroka vozila na sedežu za kolesom, a ker mu ni bilo najbolj udobno, nam je bila všeč ideja, da bi vozil svoje kolo. He's just passing by, sorry. He didn't realize I was here. Ravno gre mimo. Oprostite, ni vedel, da sem tukaj. Od začetka naprej je bilo res lepo opazovati prehod. Najprej z otroškega sedeža na svoje kolo, potem pa z zelo majhnega kolesa na večje. Ta prehod je bil zelo, zelo lepa izkušnja. So the bike bus is organized by the families of the schools that participate on the bike bus. Then we have a small group of families that we know that the route works for them. Bicibus organizirajo družine otrok iz bližnje šole. Imamo manjšo skupino družin, za katere vemo, da jim trasa ustreza. Uskladimo se, kdo bo kateri dan sodeloval in kakšno vlogo bo imel. Obstaja voznik na čelu skupine, nekdo je na začelju, drugi skrbijo za skupino in varujejo boke na križiščih. Imamo tudi spremstvo, pravzaprav policijo. Ko smo začeli z bicibusom tukaj v Barceloni, je bil promet res nor. Veliko avtomobilov, veliko motorjev, promet je hiter in precej agresiven. Posebej motoristi, ki skušajo izkoristiti vsako najmanjšo luknjo v skupini. Zato je samostojna izvedba bicibusa tukaj nevarna. Razen prvega dela poti, ki poteka po za promet zaprti ulici, namreč vsa preostala pot vodi po povsem običajnih prometnih cestah, ki jih bicibus vsako jutro za nekaj minut preobrazi v kolesarske steze. Kako se na to odzivajo drugi udeleženci v prometu? From the beginning we spoke with the local government and we requested the police to be with us. Od začetka smo se obrnili na lokalne oblasti in zaprosili za policijsko spremstvo. Že 5 let nas podpirajo. Običajno je na koncu kolone policijski avto, ki blokira avtomobile in motorje za skupino. Nekateri vozniki avtomobilov so zelo pod stresom, ker ne morejo voziti tako hitro kot običajno. Mi pa jim skušamo razložiti, da je javni prostor tudi za otroke. Otroci so prebivalci mesta, zato morajo imeti možnost voziti kolo po ulici. Njihov bicibus je bil prvi v mestu, postal je zelo odmeven projekt in pozneje so ga prevzele tudi nekatere druge četrti. A zakaj tak vsakodnevni dogodek zbudi toliko pozornosti? Ta bicibus je zelo priljubljen, ker poteka v središču mesta, v četrti Eixample. Zanjo so značilne dolge, ravne ulice z več prometnimi pasovi. Veliko je avtomobilov, hitrosti so visoke, ulice so široke. Prav zato je tako odmevno, da se sredi mesta, tam, kjer je običajno prostor namenjen avtomobilom, za kratek čas po ulici pelje velika skupina otrok na kolesih. In the middle of the city, where the space that usually there are a lot of cars, for a small amount of time, we have a lot of kids riding their bikes, right? So I think this is what it makes very popular. Kaj bi torej Janice in Mirela svetovala vsem tistim, ki bi podoben bicibus ali kolo vlak želeli zagnati v svojem kraju? Kako se lotiti takega projekta? It's very nice what we do here, but it's difficult to get 10, 20, 30 families ride together to the school. To, kar počnemo tukaj, je zelo lepo, vendar ni preprosto zbrati 10, 20 ali 30 družin, ki bi skupaj kolesarile v šolo. Vedno poudarjamo, da za bicibus zadostujeta že 2 ali 3 družine. Otroci že tako uživajo, če se s prijatelji s kolesom odpravijo v šolo. Ni treba imeti obsežne infrastrukture, veliko ljudi, središča mesta in policijske podpore. Če imaš prijatelja, ki gre po isti poti s kolesom, pojdite skupaj, dodajte malo glasbe, otroci bodo uživali. To je že mali bicibus. Če se pridružijo še druge družine, bo postal večji in še boljši. A
že 2 ali 3 družine so dovolj. If other families join, if they see you and they join, that will become bigger and that will be still better. But just 2-3 families, they can make a bike bus, so that's enough. Bicibus je namreč zelo opazna stvar. Težko ga je spregledati, ne le zaradi vseh zvoncev in glasbe, tudi zato, ker oddaja zelo pozitivno sporočilo. Skupaj na kolesu je jutro lepše. Vsekakor pa obstajajo tudi taki, ki jih ukrepi za omejevanje avtomobilskega prometa in več prostora za kolesa spravljajo ob živce. People who are against bike are very loud on being against bikes. Tisti, ki so proti kolesom, so pri tem zelo glasni. Prehod iz mesta za avtomobile v mesto za kolesa je zelo zahteven in strm učni proces. Tudi pri drugih ukrepih, zmanjševanju avtomobilske infrastrukture ali števila avtomobilov v mestu, je trajalo dolgo, da so ljudje prepoznali koristi za vse, ne glede na hrup ali okolje, temveč za mesto kot celoto. To je dolga učna pot. Upam, da morda čez 10 let tega hrupa, ki ga zdaj le slišimo v ozadju, ne bo več. I think that it's a long curve and learning steep curve to see, but hopefully, I don't know, maybe in 10 years we don't have this background noise or things like this. Yeah. Ženisa Domingueza in Mirelo Bosch sva na koncu, preden sva se jima zahvalila za krasen začetek dneva, prosila še za en nasvet. Kako izbrati glasbo za Bicibus? Well, we try to ask the kids to choose their music and Pri glasbi skušamo pustiti, da jo izberejo otroci. Včasih pa dodamo tudi kaj po okusu odraslih. In tudi otrokom je to všeč. Naj bo približno pol-pol. Has to be a 50-50. Has to be a 50-50. Ja, prijetna vožnja jutranja. Ja, krasen začetek dneva, bi lahko rekli. Ja, tako, mislim, že sam začetek tega, da se v bistvu ta bicibus začne na trgu, ki je zaprt za promet in okrog katerega so ulice namenjene pešcem in kolesarjem, je en tak znak, da se je mesto nekako preobrazilo, da ima nekakšne drugačne vrednote. Ja, in predvsem zanimivo je bilo to, da skozi celo pot, ki sva jo opravila na kolesih, čeprav smo kolesarili po 4 pasovnicah, se nikoli nisem počutil nevarno. Pa ne zaradi policije, ampak res zato, ker smo bili taka lepa skupinica, ki je šla od začetka do šole. Tako, in četrte Žampelj, v kateri smo kolesarili, je tudi četrt, v kateri lahko lepo spremljamo razvoj Barcelone kot mesta. In to je zanimiva zgodba, saj je Barcelona že tradicionalno eno najbolj sistematično načrtovanih mest v Evropi. Četrte Žampelj na eni strani meji na staro mestno središče, kjer je bil skozi stoletja izoblikovan klasičen sredozemski preplet ozkih ulic, ujet v nekdanje mestno obzidje. Ko je mesto v 19. stoletju začelo presegati svoje obzidje, je bilo jasno, da ga bo treba dobro načrtovati, saj prostora za širitev ni bilo veliko. Na eni strani morje, na drugi strani veriga gričev in hribov, vmes pa dokaj majhno ravninsko območje. No, ta naloga je pripadla urbanistu z imenom Ildefons Cerdà, ki si je zamislil prvo veliko območje, oblikovano v tako imenovano mrežo ali po angleško grid, kjer se vse ulice sekajo pravokotno in ustvarjajo bolj ali manj enakomerno mrežo blokov. Rešitev se je izkazala za tako uspešno, da so jo ohranili kot vodilo pri vseh poznejših obdobjih razvoja mesta, pravi Ariadna Miquel, arhitektka in urbanistka, ki vodi urad za urbano strategijo in urbano ekologijo pri barcelonski mestni administraciji. It was a tool that it was very useful for the growing of the city. Ta model je bil zelo uporabno orodje za rast mesta. Sčasoma se je izkazal za izjemno prilagodljivega in učinkovitega v različnih razvojnih obdobjih. Večji del mesta ima mrežno zasnovo, zato deluje urejeno, načrtovanje in upravljanje pa sta zaradi tega preprostejša. The majority area of the city has that grid, and that's why you see all the city very organized and it's very easy to walk. Ja, in to ni nastalo naključno. V Barceloni so o vodilih razvoja mesta vedno intenzivno razpravljali. Final 70s, the government decided the public space. Ob koncu 70. let je oblast sprejela politično odločitev, da mora javni prostor postati ena ključnih prioritet. Postal naj bi orodje za zmanjševanje neenakosti in zagotavljanje enake kakovosti bivanja v središču in na obrobju mesta.
Za mesto je bila to izjemno pomembna odločitev. Torej oblikovati kakovosten, premišljeno zasnovan prostor, ki je pogosto v uporabi. That was a very important decision for the city to have that public space with a very good design and very used. A to je naloga, ki zahteva nenehno prilagajanje in odzivanje. And society is asking for a change. Družba danes zahteva spremembe javnega prostora. Mislim, da smo v obdobju, ko iščemo načine, kako mesto prilagoditi novim potrebam. Ena od teh je odziv na podnebne spremembe, a pomembno je upoštevati tudi družbene. Javni prostor želimo bolj uporabljati in si povrniti občutek pripadnosti. Social change, no, we want to use more that public space and we want to recover this sense of pertinence. Barcelona je zato v zadnjem desetletju znova pokazala svojo progresivno urbanistično držo in promovirala koncept tako imenovanih superblokov ali superilas v španščini. Po naše bi mu lahko morda rekli super otok. Ampak midva bova za potrebe te oddaje uporabljala kar izraz superblok, ki se je kot koncept prijel tudi v tujini. Want that public space, no, to use that public space in a different way, no, not only to go. Po eni strani želimo javni prostor uporabljati drugače, ne zgolj kot prehod iz ene točke na drugo, temveč za raznolike dejavnosti. V Barceloni nimamo veliko parkov ali trgov, imamo pa veliko ulic, zato moramo prav ulice začeti uporabljati drugače. To je ena od ključnih idej. Druga je uvajanje trajnostne oziroma aktivne mobilnosti. Oboje sta temeljna cilja superblokov. Če poenostavimo osnovni načrt, gre nekako takole. Vzamemo mrežo 3 blokov v širino in 3 blokov v dolžino. Dobimo torej 9 blokov s 4 prečnimi ulicami. Na teh se avtomobilski promet povsem prepove, oziroma hitrost avtomobilov omeji na 10 km/h. Absolutno prednost imajo torej pešci, kolesarji in drugi uporabniki javnega prometa. Ker za ceste in parkiranje ni več potrebnega toliko prostora, ta prostor ozelenijo, ga opremijo s klopmi, otroškimi igrali, kolesarskimi stezami, pasjimi parki in podobnimi stvarmi, namenjenimi predvsem druženju. Tak je bil vtis, ko sva obiskala prvi superblok, ki je nastal v četrti Poblenou. For us, superblok it's not a thing, it's a tool, no? And it's a way of work in the city. Za nas superblok ni cilj sam po sebi, temveč orodje, način dela v mestu. Obstaja sicer znani model 3x3, a mesto v resnici ni tako enostavno. Ena izmed lekcij, ki smo se jih kot izvajalci naučili, je, da je prilagodljivost ključnega pomena. Prilagajati se je treba tako fizičnemu, urbanemu tkivu, kot tudi družbenemu. Zato obstaja veliko različnih rešitev, saj je superblok za nas predvsem orodje za ponovno pridobitev javnega prostora. And that's why there are a lot of solutions, but because superblocks for us is like a tool to recover that public space. Yeah, so Barcelona has always had Barcelona ima dolgo tradicijo transformativnega urbanizma, že od zasnove četrti Eixample in projekta Ildefonsa Cerdaja, pa tudi od olimpijskih iger leta 1992. Na lokalni ravni je mesto zelo ponosno na način oblikovanja javnega prostora in prometnih rešitev. Želi se pokazati kot napredno v očeh sveta. A lot of importance of the architecture. Tako razvoj Barcelone v grobem vidi dr. Oriol Marquet, geograf, ki na Barcelonski avtonomni univerzi raziskuje javne prostore v mestu. And I do mainly research on the impacts that the built environment have. Zanima me povezava med zasnovo mest in tem, kako se ljudje gibajo oziroma kako se odločajo za gibanje. And I'm interested in this link between how cities are designed and how people choose to move. Tako je Oriol Marquet razlagal v obsežnem kompleksu barcelonske avtonomne univerze, ki leži kakšne pol ure z vlakom ven iz mesta.
Živi pa v središču. Živim v Barceloni in na ulicah sem videl veliko nasprotovanj glede vprašanj mobilnosti, prometa in zasnove ulic, veliko protestov, veliko jeznih člankov v medijih in podobno. Zato se je odločil, da bo raziskal, kakšne so bile dejanske posledice uvajanja superblokov. Kot že omenjeno, politični in medijski odzivi na te načrte so bili burni. Te politike je kot svojo paradno politiko predstavila oblast nekdanje županje Ade Colau, ki je svojo levo-zeleno koalicijo, imenovano Barcelona en Comú, vladala med letoma 2015 in 2023. They promised to transform a lot of things. They came in with promises of breaking the status quo. Na oblast so prišli z obljubo preloma s statusom quo, kar je vključevalo tudi odločen premik k zelenim politikam v urbanističnem načrtovanju in grajenem okolju. Prevzeli so projekt, ki je obstajal že pred letom 2015, projekt superblokov, in ga povzdignili v nekakšno paradno osrednjo politiko. This is the project of the superblocks, and they turned it into a sort of a flag, their flagship policy. Oriola in njegovo skupino raziskovalcev je zanimalo, kakšne so bile dejanske politične posledice za njihovo stranko v četrtih, kjer so uvedli velike spremembe glede zapiranja ulic za avtomobile in prenov javnih površin. Ker je bila študija prva te vrste, so zanjo pridobili sredstva Evropskega raziskovalnega sveta. The first one is the more traditional ones. We use surveys to understand how people feel regarding this intervention. Prvi pristop je bolj tradicionalen. Z anketami skušamo razumeti, kako ljudje doživljajo ta poseg. Drugi pristop pa je bolj eksperimentalen. Z analizo volilnih rezultatov poskušamo povezati vlaganje v infrastrukturo za aktivno mobilnost z dejanskimi izidi lokalnih volitev. V Barceloni javnomnenjske ankete redno ugotavljajo veliko večino podpore javnosti v dejanjanju ukrepov za omejevanje avtomobilskega prometa, vendar ali se to odraža tudi v glasovih na volitvah? Kako je recimo glasovala četrta Eixample, ki sva jo obiskala midva z Lukom? Ker vemo, kdo živi v posameznih volilnih enotah in ali je tam nastal superblok v času takratne oblasti, lahko izračunamo pričakovano volilno podporo. Za določeno demografsko skupino bi na primer pričakovali določeno raven podpore stranki Barcelona en Comú, vendar vidimo, da je za njih v četrti Eixample glasovalo približno za 5 odstotnih točk več prebivalcev od pričakovanj. 5 percentage points above expectation, for example. Ne le v tej četrti, tudi drugod po mestu so bili rezultati podobni. The interesting thing is that using different methods, different researchers, we all get to the same results, more or less. Zanimivo je, da z različnimi metodami in pri različnih raziskovalcih prihajamo do praktično enakih rezultatov. V območjih s superblokom zaznamo 2 do 3 odstotne točke več podpore. To pomeni, da prebivalci teh območij županje niso kaznovali, temveč so za izvedbo politike celo namenili nekakšno politično nagrado. But they were, giving the mayor a premium, a benefit for this implementation. Vseeno je Ada Colau s svojo stranko Barcelona en Comú volitve leta 2023 izgubila. We are just pointing the thing that this idea that Naša ugotovitev je, da trditev, po kateri so župani, ki spodbujajo trajnostno mobilnost, pozneje na volitvah kaznovani, v primeru Barcelone in stranke Barcelona en Comú ne drži. Morda so bili kaznovani zaradi drugih vprašanj, gospodarskih, socialnih ali drugih, vendar ne zaradi samega projekta superblokov, vsaj ne na območjih, ki smo jih preučevali. Kako si torej razlaga vso to razgreto javno debato o uvajanju superblokov in zapiranju ulic za avtomobile? There's this tendency with the media and the political parties to try to make elections a single issue election, like Mediji in politične stranke imajo pogosto težnjo, da volitve predstavijo kot odločanje o eni sami temi, denimo o gospodarstvu ali o superblokih. Za volivce pa volitve nikoli niso monotematske, vedno gre za preplet več vprašanj. Zato imam občutek, da ta tema morda ni tako odločilna, kot si včasih mislimo. Hkrati pa lahko, če postane močno politizirana in viralna na družbenih omrežjih, pomeni razliko 2 ali 3 odstotnih točk, kar je ob tesnih izidih lahko izjemno pomembno. It can mean a 2-3 percentage point difference.
And that for a political party that at the end the results are going to be very, very close, it's super important. Kakšne so bile torej lekcije za samo mesto? Ariadna Mikel dela v uradu za urbano strategijo in urbano ekologijo pri barcelonski mestni administraciji. Communication is the most important thing, and sometimes it's forgotten. Menim, da je komunikacija najpomembnejša, a se na njo včasih pozabi. V različnih obdobjih smo uporabljali različne oblike komuniciranja. V drugem mandatu županje Ade Colau je bila komunikacija zelo intenzivna, saj je bil projekt izbran za osrednji projekt mestnih oblasti. Vendar nisem prepričana, ali je bila ustrezno usmerjena, saj je projekt postal zelo politiziran, kar mu po mojem mnenju ni koristilo. Opozarja, da mora biti komunikacija z ljudmi predvsem iskrena. First of all, to talk with the people, it's true that you need a lot of time. Najprej se je treba pogovarjati z ljudmi. To zahteva veliko časa, zbiranja podatkov in dela. Biti je treba pošten in pripravljen tudi kaj spremeniti v svojem načrtu. Sodelovanje javnosti ne pomeni zgolj izpeljati, kar si že zamislil. Če se odločiš za participacijo, moraš biti dovolj prožen, da dejansko prisluhneš potrebam in projekt temu primerno prilagodiš. To hear the needs and make changes in your project. Komunikacija s prebivalci pa ostaja ključna tudi po izvedbi projekta. And we have to wait, we have to measure, we have to learn and improve and Meriti moramo učinke. Treba je počakati, meriti, se učiti, izboljševati ter presoditi, ali naj nadaljujemo v isti smeri ali ne. Mesto potrebuje čas. To je še ena izmed lekcij, ki jo rada poudarim. Pri uvajanju sprememb je treba upoštevati čas in faze izvajanja. Prehitro uvajanje sprememb je lahko celo kontraproduktivno. You have taken account the time and the phases, no? Because maybe going so fast, it's not good. Zdaj se o projektu superblokov ne govori več. Izraz je postal politično strupen. A to ne pomeni, da se je ukrepanje v to smer povsem ustavilo. All the political party that has governed the city wants to improve the public space. Končni cilj, boljša mobilnost in kakovostnejši javni prostor, si delijo vse politične stranke, ki so vodile mesto. Prepričana sem, da bomo, bodisi s superbloki, bodisi z drugimi politikami, nadaljevali v isti smeri. Pravzaprav že delamo v isti smeri, le z drugačnimi poudarki. Superblock, but it's like an evolution of the same policy, in my opinion. Barcelonski koncept superbloka se je uveljavil tudi v tujini. V nekaterih drugih mestih po Evropi so projekte zapiranja ulic za avtomobilski promet in preurejanja javnih površin celo enako poimenovali, denimo v Berlinu. V Barceloni je izraz postal pretirano politiziran, kar ga je uničilo. A to ne pomeni, da ideje v praksi ne delujejo, kar kaže raziskava Oriola Marketa o pozitivnih političnih posledicah za župane, pa tudi ugotovitve drugih raziskovalcev. Ja, Samuel Nelo Dickens z Barcelonske avtonomne univerze opozarja na eno zanimivo posledico zaprtja ulice za avtomobile. Večina stanovanj v Barceloni ima balkone. Podnebje to omogoča. Večinoma jih ne uporabljajo veliko, vendar zagotavljajo stik z ulico. Ljudje stopijo ven, na primer kadilci na cigareto. Opazili smo, da prebivalci na preurejenih, mirnejših ulicah pogosteje uporabljajo svoje balkone. Tudi to je zanimiv učinek. Več o svojih ugotovitvah v raziskavi o zadovoljstvu prebivalcev z uvedenimi ukrepi bo povedal v prihodnji epizodi Zelene luči. Ko se bomo odpravili na sprehod s prebivalcem enega od superblokov. In to ne kar katerimkoli, po svoji četrti Horta v Barceloni nas bo odpeljal mednarodno priznani raziskovalec urbanizma profesor Tom Rye. And effectively these were very ordinary
To so bile povsem običajne ulice, v iskreno povedano precej običajni barcelonski soseski. Imele so standardno ureditev pločnikov ter, glede na širino, en prometni pas ali en pas s parkiranjem. Že prej so bile enosmerne in to so ostale, vendar so jih učinkovito preuredili v skupni prometni prostor. Profesorja Raja ste v Zeleni luči že spoznali. V prvi epizodi letošnjega koledarskega leta je z nami delil svoje bogate izkušnje z urbanističnimi projekti po vsej Evropi. Zdaj pa se bomo sprehodili po njegovem dvorišču. V Barceloni namreč živi že kar nekaj let. Med zapiske podcasta bomo dodala povezavo do pogovora s profesorjem Rajem in še nekaj drugih povezav do zanimivih barcelonskih projektov. Na Instagramu in Facebooku Vala 202 najdete še posnetke in fotografije s krajev, ki sva jih opisovala, tudi z jutranje skupne vožnje s kolesom v šolo, nama zelo zabavnega bicibusa. S tem smo torej začeli spomladansko popotovanje po evropskih mestih, ki nam ga omogočajo sredstva iz projekta Dostopnost za prihodnost. Iskali bomo dobre prakse in dobre ideje, ki bi jih lahko uporabili tudi v slovenskih mestih. Zadnjo besedo za to v Zeleni luči dobi kolesar Ženiz, Jan Grilc in Luka Turk, rečeva le še adeo. In se ponovno srečamo v Barceloni v prihodnji Zeleni luči. Pozdrav! Od oblasti predvsem pričakujemo, naj pri odločanju upoštevajo perspektivo otrok. Če nekaj deluje za otroke, bo delovalo za vse. To je naše glavno sporočilo. Zelena luč. Podcast o mobilnosti 21. stoletja. Oddaje iz projekta Dostopnost za prihodnost so nastale s finančno pomočjo Evropske unije. Vsebine, za katere je odgovorno uredništvo, ne odražajo nujno stališč Evropske unije ali Generalnega direktorata za regionalni in urbani razvoj.